Oh, Kuzma. Kam pa kam, Kuzma? Kako je kaj, Kuzma? Kuzma, in brat. In tukaj so Kuzmo že čakali zbrani škratje. Med lak za lasi sem nekega jutra primešal lepilo. Potem so imeli vse ženske popolnoma zlepljene lase. Zanimivo. Kot veste, delam v hotelski kuhinji. Vse olje, kar ga je bilo v kuhinji, sem izlil in v steklenice natočil ricinusovo olje. Zato so vsi hotelski gosti dobili srečko. Sračko. Jaz sem pa na ljubljanskem radiju zamenjal pogrebno koračnico. Sporočno koračnico! Dan, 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 dan. Naslov sestavka, ki je opisoval obisk znanega politika v našem mestu, je naznanjal: ne pridi prav, nikoli ne počiva. Jaz sem pa napenil tako, da so delavci v novo hišo vgradili okna z napačne strani, tako da se zdaj odpirajo in zapirajo od zunaj na mesto od znotraj. Tako je bilo, da sem pomešal jajca iz petih različnih ptičjih gnez. Tako se je sinički izvarila žavna. Posolki, šoja. Potaknil krogarja. Zraki pa krogarja, da, zraki pa krogarja, zraka sta, draba sta. Čestitamo! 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 Letošnja nagrada je... šopek čarobnih jagod, ki jih nikoli ne zmanjka. Dajmo, fantje, kar natrgajte si jagod iz mojega šopka. Ujeti v čare polne lune, nori od luči srebrne, celo noč bomo noreli in veselo se vrteli. Objeti v norem ritmu plesa, pade naj noči zavesa, celo noč bomo plesali, rajali in se smejali. Nor je nor, nor je nor, nor je nor, naš kratovski zbor. Čare polne lune, nori od luči srebrne, celo noč bomo noreli in veselo se vrteli. Nor je nor, nor je nor, nor je nor, naš kratovski zbor. Nor je nor, nor je nor, nor je nor, naš kratovski. Potem sem se zbudil in udaril, da mi je med tem nekdo kradil jagod. A so bile mogoče take, kot tele tukaj? Ja, to so moje jagode. Nobene druge jagode ne dišijo tako. Ampak to so moje jagode. Dajte mi jih nazaj. Zmeraj pravim, kako grdo je naredil tisti, ki je ukradel moje lešnike. Lešnike? Lešnike, že! Ampak jagode so pa bolj nekaj drugega, veš? To so čarobne jagode. Moje jagode. Moje. Ukradli ste mi jih, moje jagode.
To, kar ste mi naredili, je ena navadna psi! No, ne bom rekel kaj. Škratovščina! Škratovščina! Kaj hočejo s tem povedati? Ja, privoščili smo si majhno škratovščino, dragi moj Kuzma. Pospomni se kdaj na to, no, ko te bodo spet zasrdeli tvoji škratovski prsti.